V moji družbi pozdravljam frontmana, ki s svojim prepoznavnim glasom očara občinstvo, tako na domačih, kot tudi na tujih odrih, in nasmejani, talentirani frontman, ki na slovenski glasbeni sceni navdušuje svojimi avtorskimi skladbami. Lepo pozdravljena, Tomi Meglič in Bojan Cvetičenin. Lepo zdrav. Pozdravljena. Kako sta? Majsko, ne? Pomladno, tudi, zaljubljeno. Tudi. Zelo sem vesela, da lahko prav vaju gostim na Škisovem pogovoru. Tudi mi, da so vesela, da prav ti naju gostiš na Škisovem pogovoru. Kako lepo. Povejte mi, kako vidva vidita dogodek Škisova tržnica in kaj menita, da pomeni ta dogodek na področju dogodkov v Sloveniji? Ti si bil prej na Škisovi kot jaz, verjetno, tako da. Jaz sem bil mogoče res prej. Ja, to je en velik žur, ne. V bistvu mladine, ki posprejem pomlad, pol v poletje in se mi zdi, da tista energija, ki jo imamo mladi v sebi, pa ki se združ, ne, vsaj v tem času, ko ni bilo nekih prepovedi, je vrhunska in noben ne upošteva ali dež, ali blato, ne. Nasmehi na obrazih so skozi in pač povezano vse skupaj z rock'n'rollom. Jaz imam zelo lepe spomine in računam na to, da bomo še kakšne ustvarjali, ne, tokom let. Upam, da res. Jaz se pa bojim, da ne moram boljš povedati, tako da se strinjam z vsem, kar je Tomi povedal. A se spomnite svoje prve Škisove? Jaz se spomnim njihove, ne vem, če prve, no, ampak vem, da sem se ravno vozil, ko so imeli že nastop. 2019. Ja, edinstveno blatna Škisova. Ja, ja, 2019, točno. Je. 2019 je bila oba na odru Škisove. Ja, se spomnite? Takrat, ja. Uh-huh. Blatno Škisovo. Res je bilo blatno. Sem rekel, pač ni bilo moteče, ne, če tak program, v bistvu to spregledaš čist. Ne. Je pa res, da je nam izvajalcem malo lažje, ker na odru pa ni blata. To je res, ja, ja. To je res. Razen, če gre kaj na robe, pa ga lahko fašeš, ja. Povejte mi, kako se v bendu uskladite? Se pravi, oba benda šteta 5 članov, se pravi, 5 različnih mnenj. Kako vam uspe uskladiti na koncu vse skupaj v eno celoto? Naprimer, da je pesem na koncu res vrhunsko izpiljena. Tuš pa ti bolj vedel, ker ste zdaj na zadnje vi plato snemali. To je pa res. Pravzaprav smo mi resnično dobri prijatelji in smo si nekako mentalno naredili sliko, kako naša čustva delujejo in ko se pogledamo med sabo, vemo točno, na kiro tipko ne smeš pri nekomu pritisniti, pa na kiro moraš pritisniti, da bo vse šlo tako, kot je treba. Tako da bom rekel, da je to en tak dolgotrajen proces poznavanja, da se naučiš, kako tipkati prave tipke pri sočloveku in potem v bistvu zelo težko fališ. Če pa fališ, pa pol ponovat zna nasleden pritisniti uno tipko, ki bo malo zadeve popravila. Tako da ena taka zelo velika povezanost in potem vse deluje, bom rekel, dost brez plana, zelo spontano. Ne bi mogel povedati nekega načrta za delo ali pa nekaj tazga. Traja, da se spoznaš in pol ta proces teče sam. Tomi, bi ti kaj dodal? Ja, pri nas je, mislim, kot pri njih najbrž tudi je stvar zaupanja. Ne, toliko časa preživiš z ljudmi, da si zaupaš, malo poznaš okuse. Zdaj, če bi se na svoj račun malo pohecil, če imamo vsi enak dobro idejo, ne, pri Sidarti, ste opazili, da dostkrat zakompliciramo pol komade, tako da vseh 5 idej gre pol kar v isti komad, tako da ne veš več, kako se je začel, pa kako se bo končal. Ne. Dostkrat pride tudi do tega. No. Drugač pa tista ideja, ki je neka osnovna, ki jo nekdo prinese na vaje, recimo, ne, tista zdrži, ne, kar je avtor hotel povedati. Pa so pa različni mnenja in različni predlogi, kako to izboljšati, da pa kaj nekdo to vidi in ti pravzaprav veš, katera ideja bolj paše v tist kontekst, ki se ga ustvarja. Ne? Ne glede na to, je tvoja ali ne. Tukaj prav znotraj benda ni neki prostora za nek egoizem. Ne, ja, to je, bend je kot ena celota in delaš za dobrobit v bistvu vseh. No. Tako da na koncu, ko se to igra, po več stokrat moramo vsi uživati v temo. Ne, ne, da je skozi
mnenje enega prevlada, ne, potem bi ostali. In nam zaenkrat to že četrt stoletja ratuje. No. Lofa, super. Ja. Kaj pa, ki se v bendu... Ja. Kaj pa, ki se v bendu odločite za neko stvar? A vas je strah, da bo ta odločitev slabo vplivala na vaše oboževalce? Da jo bodo slabo sprejeli? Nikoli. Mi smo feni te muzike, ki jo delamo. Tako da moramo zaupati temu, kar ustvarjamo. Je pa res, da včasih posežemo po zelo takih skrajnih rešitvah, ki nam je jasno, da ne bo šlo takoj v uho. Ne? Ampak mi, ko to slišimo tolikrat že, ko nastaja, nam postane malo dolgčas in začnemo kdaj malo komplicirati, vedoč seveda, da bojo feni tudi malo tako pogledati ali pogledali po stran. Ampak se mi zdi, da skozi vsa leta so se tudi naši feni, oziroma tisti, ki radi poslušajo to muziko, navadili na nek način, pričakujejo, da ne bo vse tako po tistem ustaljenem redu, kot bi mogoče ni vse na prvo žogo. Ne. Tako da ta strah je popolnoma odveč in se mi zdi, da je kvečemu zavera ustvarjanje, če bi zmeraj tehtali, nikoli ne tehtamo, kaj bi pa feni si mislili, ker kot na nek način pač nimaš spoštovanja do sebe, po drugi strani pa pol ne delaš več ti tega. Ne. Je kar fajn, da se držiš nečesa. In lahko zelo mem ustreliš včasih, nič narobe. Pa sami doma poslušamo tisti. Bojan, kako je pri vas? Sorry, jaz sem kar odplavil malo. Jaz sem na začetku, ko si ga vprašala, sem bolj na njegovo frizuro pomislil. Prva stvar, veš, od teh nekih stvari, kao, ja. Okay, kar nekaj. Odločitve? A ja. Vas je strah, ko sprejmete kakšno odločitev? Ne. Ne, zaradi tega, ker mi pa res vedno sklopimo glave, ne, in tok dolg premlevamo, dokler ta zada ne reče, ok, ja se strinjam. In to pomeni, da smo šli že čez tok enih filtrov, da tako kaj je rekel, pač, če pa mi mu strelimo, pa jebi ga, nam je hudo, bomo pa sami poslušali. Ampak nam je pa to. Parih špricerih je vse dober. Je vse dober. Ja, to je vrej, super, le, se upravičujem, ker sem prej drugač mislil, dobro je. Kaj pa, date kakšno odločitev svojim oboževalcem, da oni kaj odločijo? Ja, če bojo prišli na koncert, ali ne. Aha, to. To je pa res njihova odločitev, ja. Spoštujemo vsako pozitivno, oziroma... In ne. Negativno. Ja. A gledata na glasbo kot na posel? Verjetno promocijo svojih bendov urejate sami? Ja, seveda, imaš tudi neko ekipo, ki se bolj spozna na to. Ne? Meni je ta promocijski del še najbolj najbolj težak. No? Jaz rajši ustvarjam in potem pa ustvarjam. Se pravi, gramo v živo ali pa ustvarjamo novo muziko. To, kar se promocije tiče, se mi zdi, pač ja, seveda prodajaš sebe, ker je to tudi del našega življenja, s tem se preživljamo, a ne? In mi je jasno, da se moramo tega poslužvati, vseh teh promocijskih različnih prijemov, a ne? Kako svojo muziko lansira do čim več ljudi, da imaš čim več poslušalcev. Razumeš, kaj se potem tudi ta val navdušenja in energije se sproži, večji, kaj je boljše, a ne? Ampak zame se to včasih kar zoprne stvari, no? S to promocijo se ukvarjati, kot neke vrste razprodajo delati, ne, ampak pač show business oziroma ta zabavna industrija je nekako temelji na tem, ne, ker tudi ni nujno, da samo s kvalitetno muziko ti priješ do ljudi, ne, včasih je promocija toliko bolj pomembna, ne. Se zato se reče industrija? Ja. Kako vajo pa zaznamujejo družbena omrežja? A je to za vajo sam kakšen dodatni pritisk ali pa mogoče v trenutni situaciji nek stik z oboževalci? Daj, bom jaz mogoče odgovoril, ker smo nekako že začeli in bomo verjetno tudi končali enkrat v dobi socialnih omrežij. Ne? Uh-huh. Jaz bom rekel, da nam gre kolektivno sigurno vsem v bendu precej na živce to, da more en tok velik del te promocije bazirati na tem, kaj objavljamo konstantno in da smo konstantno vsem na voljo in da smo skozi prisotni. In bi veliko rajši videli, s Tomijem sva se v prejšnjem teden pogovarjala o tem, kako je bilo, ko so oni začenjali, pa so bile te neke oddaje na televiziji, videospotnice, pa to, ko so ljudje dejansko čakali na eno oddajo,
da so lahko pogledali video spot, ker če ga niso, so ga pač zamudili in niso mogli zavrteti nazaj na televiziji tega in je imela vsaka informacija ful veliko težo in je veliko pomenila in so tudi ljudje vzeli so si čas, pa razmišljali so, bili so srcem pri stvari, danes je pa vse na tem momentalnem hajpu, na momentalnem swipu, tako da absolutno se mi zdi, da je ratala ta neka komunikacija površinska, predvsej površinska, zaradi tega, ker roko na srce se mi zelo radi komuniciramo s feni pa z vsemi, ampak večino časa pač si online zaradi tega, ker čutiš, da moraš biti prisoten. Je pa definitivno to tudi ena zelo močna podlaga, se ne smemo si zdaj metati peska v oči, ne, da je vse slabo, pač imamo to opcijo, da smo v enem momentu na voljo vsem in da to lahko vsi večkrat poslušajo in klikajo, kadar hočejo, tako da ima pluse in minuse, ampak absolutno bi si želel, da smo vsaj začeli svojo zgodbo v eni taki dobi, kakor so začeli oni, pa da bi se potem kasneje to razvili v torej, neki tazgo, kakor zdaj. Na nek način zavidaš Tomijo, da so oni začeli kariero pred pojavom družbenih omrežij. Mislim, ja, zavidam jim to, definitivno se pa zavedam, da če bi mi začeli, takrat, ko so oni začenjali, bi se mi zdi bila velik težja konkurenca in velik manjša možnost, da nam uspe tako kot danes, ker bi vsi Potu X poslušali na vest. Gole. Tako da, ja, ja in ne, no. Ja, ne, ok. Tomi, daj nam povej, kako je bilo 20 let nazaj, 25 let nazaj. Kako ste spromovirali vi takrat koncerte? Kje so ljudje lahko slišali? Kje se prodajo vaše karte? Kje bo vaš koncert? Kako je bilo to? Ja, sem se bal, da boš to vprašala. To je tista, veš, ki si že toliko časa na sceni, da pa kako je bilo takrat, prej nas pa se mi rodil? Zdaj, še nisem rodil. Ja, recimo. Ja, ti res, ne? Ja, taka zelo, ne vem, kako se reče, skautovska način je bil, ne, plakati, pa če si ročno imel, napisani? Ne, se si jih dal natisen, zdaj, najbolj učinkoviti so bili tisti z rumeno napisan na črni podlagi, ali pa obratno, ne, to so najbolj vidni bili in vsi so imeli iste, ne, zdaj, če si se šel nek malo večji umetniškega izraza, ne, sicer tisti, ki je videl, te mogoče pohvalil, ne, videli jih je pa, ne vem, 10 in večkrat manj ljudi, ker niso bili upadljivi, ne, zdaj, na neko se navaden plakat in seveda različni medije, kot so radio, televizija in pa časopisi in revije. No. Si bil lahko vesel, da si v teh medijih dobil prostor, a ne? In da je tudi kakšen novinar prišel pa naredil kakšno recenzijo ali plošča ali koncerta, vse skupaj. Ni bilo pa treba biti na dnevni bazi aktiven, tako kot zdaj, ki so v bistvu ta družabna omrežja, ki treba skozi čuvati, najbrž mislim čuvati, da si prisoten. In bolj kaf ne guncaš, boljše, da se na koncu vprašajo se, kaj pa te fante sploh delajo? Po moje domunsko si zihar. Ne, pa se so skozi nek, ne vem. In je teži danes, se mi zdi. Jaz pa za razliko boljše, da je bilo takrat toliko manj stvari na izbero za promocijo, da si vedel, kaj je potrebno narediti in se veliko več časa lahko vzel za munsko. Ne. Danes pa iz vseh strani, ker to je domala zaston medija, ne? Si zbombardiran z različnih glasbenikov, umetnikov, pač igra vsi, ki pač nekaj ustvarjajo, hočejo svoj prostor in je poplava vsega tega in je težko izluščiti zrno od plevela pol na konc, ne? In to, kar delajo oni z Joker Out, jim zelo dobro uspeva, ne? Ker imajo background tak, da je muska dobra, ne. In pol, tudi recimo Murphy so podoben, imajo tudi zelo tako dost, se mi zdi, pamet opremišljen, kaj oni lansirajo na ta omreža, ne, na Instagram, na Facebook, kamarkoli že vseh teh poplava že. In tega pa mi najbrž ne znamo toliko, ne. Čeprav ti si kar aktiven na Instagramu. Mah, kaj pa veva, veš, jaz neki dan gor, enkrat na 14 dni, tako, časovnica. Ne, ne vem, smučanje, približno. Smučanje. Ne. Smučanje. Različne, vse ti pravim, različne stvari. Dobro, zdaj je več neglasbenih stvari bilo gor zaradi tega, ker so časi taki, ker nimamo, ne družimo se toliko, pa ni koncertov. Ampak ja, seveda, hočeš vsaj malo biti
prisoten, pa da nekdo ve, da še zmeri ustvarjaš, da nisi kar nek punik tu. Pa izrabaš to, kar ti je danes dano. Ne? Sej, jaz mislim, da mladina, ki je v bistvu glavni faktor, glavna publika na koncertih, ne nabere več časopisov, najbrž tudi revij, zelo manj, pa sam tudi televizije ne gledajo toliko. Ja. Ne? To je zdaj več ali manj vse. Instagram, Facebook. Ja, YouTube in te stvari in se pravi, nažalost se treba včasih tudi malo afne guncati in tukaj je zelo tanka meja, no, med okusnim in tistim, kaj pravzaprav ti počneš, ne. Se mi zdi, da mogoče vse skupaj lahko izpade neprofesionalno, ne, ampak tako gre evolucija in tako zdaj človeški možgani mladine tako deluje, da hoče imeti čim več nekih informacij hitro, instantnih, ki grejo v notni ven in cak, cak, cak in tako že ne veš, kaj je bilo včeri pravzaprav, ne. Jaz upam, da ti, s čemer se v osnovi ukvarjam, muska pa da bo ostala, ne, tako, ker je ostala, najbrž vsem, ko smo bili mlajši, tist, kar smo poslušali takrat, da je še zmeri pač živo to, a ne, da ne bo tudi to šlo v pozabo, ker je veliko dobrih stvari, nastane tudi pri nas v Sloveniji, kar je pa v bistvu vzrok tudi to, da so ta socialni mediji, kjer se lahko več bendov, izvajalcev promovira in pol, res nastane tudi fajn zadeve. In z te strani sem pa jaz čist za in pač, ja, podpiram to. No. Veliko stvari tudi jaz poznam tam. To si pa lepo povedal, kratko in jedrnato. Ne, pa sem se pripravil, se vidiš, le sem se že prej, le sem... Kratko in jedrnato, ja, le 5 minut, tako lepok. A sta kdaj, oziroma ali kdaj česa nista objavila, ker bi bilo preveč izpovedno z vajne strani, a vam je tega strah kdaj, oziroma sram? Izpovedno? Ja. Kot muska? Kot teksti, muska. A ja tako? Tako, ja. A ja to pa ne? Ne. Ne. Koliko čutiš, daš ven in to je to. Ja. Se noč ne pretvarjaš. Ne. Ja. Najbrž ne, ne, se niso vsi komadi tako tekstovno zelo resni, ne. Ne rabi biti, časih je muska v prvi vrsti tekst samo sprejema, ni nujno, da se zdaj vsi poglabljajo v moje tekste, recimo, ne, pa zdaj se mislijo, kaj je mislil. Časih nič kaj tazga, ker mi je komad toliko všeč, da ne rabi, ne. Ali pa prenaporno nares toliko enih dobrih tekstov. Včas je dober, kakšen ga čist tako malo, stransko naresta, ne, zato da tisti, na katere polagaš več teže, boljši spadejo. Ampak, ja, ni, se pa ne bojim ničesar povedati, ne. Ja. Mislim, tudi, če tako pogledaš, ne, večinoma se piše v neki ljubezni, ne. Ali na zelo romantičen način, ali pa z čiste jeze, ne, ali pa z razočaranja, ali pa z veselja, ne. In zdaj, mi imamo v repertoarju več kot 100 komadov, mislim, jaz 100 različnih ljubezni tudi nisem doživel, da bi zdaj bili vsi drugačni, pa tako, ne. Je treba včasih še o čem drugem govoriti, ker najbrž ni toliko resno, a ne. Pa zmer se pol vračaš na ljubezen, ampak v življenju nas doletijo tudi druge stvari, a ne. Od, ne vem, komedije, športa, kaj pa vem, lepih sanj, groznih sanj, a ne. Ljudi, ki jih spoznaš, in ljudi, ki jih zgubiš, tako. Ne more biti čisto vsak, tudi, najem, Julio, ne, boš ni imel vsazga komada ljubezenskega v materle, to je pa spet nekaj dobro. Ni, ne. Tudi nisi zmeri ljubezensko ranljiv, dovzeten do tega, ne imaš obdobje, ki ti to sploh ne gane, imaš obdobje, ki ti da pa vse. Bojam, kerem obdobju si ti zdaj? Jaz sem v bistvu, glede na to, kar zdaj pišem, novega materiala, sem ugotovil, da sem v malo bolj samorefleksivnem obdobju. Da sem si čez ustvarjanje malo pucu glavo, bom rekel. Ampak definitivno sem še vedno v ljubezenskem obdobju. Ampak jaz mislim, da, tako kot je Tomi rekel, jaz se bom vedno vračal na ljubezen, ali se pa ne bom vračal, ker ne bom zares nikoli šel stran. Zaradi tega, ker se mi zdi, da me to resnično polni z dobro energijo in uživam, ko razmišljam o ljubezni. Tudi, če je nesrečna, no. Krasen. Moram vaj vprašati, no, da prebijemo zdaj to ljubezen. Kdo pa je vajin idol na
vajni glasbeni poti? A se spreminjajo v nekih obdobjih? Ja, pomalo, da še do starejših je, do Bigfootov pa tako, ne. Do, ko odraščaš, so čist nehote pride do nekih, ki te zaznamuje sploh v času pubertete, ne, ki si najbolj dozeten do vseh teh nekih zunanjih vplivov in tudi muzika je pri meni velik delež pri oblikovanju mojega uma in ne, in jaz sem jih imel velik, pa vmes so postavili kakšni drugi, a ne, pol jih ceneš ne kot idole, ampak pač kot ustvarjalce, ki svoje stvari dobro delajo in si želiš, da bi bil tudi ti lahko podoben na svoj način, a ne, sej, temu se lahko reče idol. Ampak sem poslušal tudi toliko široko muziko, če se samo na muziko skoncentriramo, da si ne bi upal reči, da je bil to Michael Jackson, da je bil Mike Patton, da je bil to, ne vem, Slash od Guns N' Roses, ali so bili to Metallica, kot cel band, a ne, posamezniki in skupine. Pol, ko si malo starejši, hodaš na koncerte, te tam neki drugi v bistvu navdušijo, a eni pa razočarajo, a ne, tako da, ja, težko rečem prav idola, no. Zdaj, če bi pa naštevil, kaj vse sem poslušal, bi pa dolg trajal. Jih pa že ja. Jaz bom res mogel biti tle malo sladen, ampak dejansko je tukaj, kjer se zdaj nahajamo, ne, veliko enih ljudi, ki bi mi jaz rekel, da so moji idoli. Jaz sem imel en MP3, ko sem bil mehan in gor je bilo 7 ali 8 pesmi in od teh 8 pesmi so bili Ring pa Napoj, ne, gor, pa od Bigfootov nekaj, pa Murat & Joe's, pa Trkaj, pa sam še All Star od Smash Mouth. Tako da, jaz bom dejansko rekel, da je to glasba, skozi katero sem jaz prvič slišal slovenščino v glasbi in le na men biti mlad, ne? Vrak. Ja, vrak, no vieš, je tako to še zdaj. Bolj romantičen, kaj je z vrakom. No, ampak pazi to, jaz, ko sem bil mehen, pač nisem vedel čist, kaj to mi poje, ne. Jaz tekste sabo še zdaj. Sem pel Lemo Mel, potem, ker zapoje steklene oči, sem jaz mislil, da so pač stekelene, pa da ne vem, kaj še to pomeni. Ja. Tako da mar se kje tazga je bilo, no. Zanimivo. Ja. Pa, una, kako je že to me, ljubim te besno, je tudi nekak drugač. Le, ljubim te besno, je to pomeni, sicer ljubim te, ampak je pač ljubim te, ritmično ni šlo noter, ne, pa se pa malo spomnoš in samo z neko vibro daš vedeti, da kaj si hodil povedati, ne, zdaj. Je res le na meni biti vrak? Ja. Sem mislil, da je mlad. Tudi je v redu, spremem. Hvala. Ampak vrak, ja. Celo boljš mogoče, da gremo in to še enkrat posneti. Kaj pa, si mi dal idejo. Ne, bom od zdaj naprej tako pel. Evo, bom. Bom, vse se bom spomnil. Se na koncu bom cel tekst pozabil, sam mlad sam bom mlad zelo, bo. Ja. Mlad pa bo šlo čez. Tomi, kako se počutiš, ko slišiš mlajše bende, ki pojejo vaše komade? Kako gledaš na to mlado sceno? Dobro se počutim, v bistvu, ne, ker... Verjetno zdaj je tudi neko drugačno obdobje glasbe. Je pa ni. Jaz sem mnenja celo tako, da mogoče, ko so bila 60-ta obdobje rock'n'rolla, pa čez 30 let, ko so bila 90-ta obdobje rock'n'rolla in zdaj spet 30 let, 20-ta, da je spet obdobje rock'n'rolla. Ampak ja, so tudi druge zvrsti, ki so zelo napredne, ne. Ampak če se vrnem na tist, kako se počutam, v bistvu, če... zelo dobro občutek je, če ti s tem, kar počneš in v kar zaupaš, ne, ker ne daješ kar nekega srane ven, vplivaš na nekoga in da mu dobro dene in da to on pol pa ustvarja. Ne. Ker jaz sem tudi veliko drugih stvari igral, zato ko sem se učil, ali inštrumenta, ali kako se neke stvari sklada, a ne, tekste piše. Imamo na slovenski sceni veliko dobrih tekstopiscev in pač tudi rock'n'roll bendov, ki dobro žgejo. Ne. In če potem ti neko zapuščino za sabo pustiš, da to kar živi na z nekim drugim mindsetom, ki ga ima mladina danes, je dober občutek, ne? Seveda, ker, ker ti je jasno, da ne raste, mislim, da nisem tvoja generacija, ki te spremlja skozi, ne? Ampak imaš tudi nek podmladek ali pa nek nov um, ki je drugačen, seveda, ne? Drugačen računalniški dobi rastemo, da jih še zmeri to nekako sprovocira, ne? Da razmišlja o tem, da igrajo to in sem vesel, no.
A pa si se kaj naučil od teh naših mladih bendov? Učim se skozi, seveda. Ker to, kar sem rekel, oni imajo drugačen pristop kot mi. Ne? Mi smo še vse, mislim, mogoče bi rekel, da smo malo konzervativni, ne? Ampak tako smo mi gor odraščali, ker nismo imeli. Oni se pa ta trg oziroma ta folk, publiko zajemajo na svoj nov originalni način, ne? Ki je najbrž kolaž vseh, kar spoznava tako kot mi, ne? Kaj se učiš od nekoga. In občudujem te neke nove pristope, nov način se mi zdi ustvarjena muzika, ne pa njih. Oni so mlad band, pa tako iskreno pojejo ljubezni, razumeš, da jim verjameš, ne, ker to ni nujno zmeraj, da se to zgodi, ne. Ti poslušaš o ljubezni, neki resnici lahko, neke stare, bom grdo rekel, prce, ne, ki mi verjameš, ker imajo že toliko za sabo. Sem ne, jaz njim tudi verjamem, ker pač zelo iskreno povejo, ne. Čeprav imajo vso možnost, da delajo z muzike za jebancijo in je prav tudi to, ne. Je pa veliko neke teže, ne, in to je, mi v svojem začetku smo veliko bolj komplicirali in nekaj maskirali vse te naše, naša sporočila, ne. Zdaj, starejši, ko smo, bolj gremo, bolj smo, ne odkriti, ampak to the point, ne vem, se pravi, bolj direktni, a ni, pač zlagamo muziko in tekste, zdaj skupaj enakovredno, prej bila muzika bolj, ne, ker smo se bolj, tudi mi afnali, ogromno enih takih zabanskih komadov imamo. Doskrat se spomnim na kakšne, tudi mlade bende, če imaš kakšen blackout, kaj bi pa oni nadili na tem mestu, recimo, ne. Kako bi oni to osvežili, kako bi naredili, da bi bilo to v bistvu zapis današnjega časa, ne. Ker mi smo še zmeri malo ožigosani s tistim časom, ko smo mi gor rastela, ne, ki je seveda minil. In zdaj je nova mlada energija noter in vsi smo del tega in se v bistvu pogovarjamo veliko o tem, nastopamo skupaj. In pri vseh teh stvareh se naučiš, če si dovzeten, ne. Jaz sem navijač teh mladih bendov, a ne, jaz nočem biti, me skrbi za one, ki so mogoče malo nevoščljivi, če mladim bendom nekaj uspeva. Meni se zdi pa, da če mladim bendom uspeva, je tudi za nas dobro, ne, ker ta rock'n'roll kultura se še naprej razvija. Ja. In tudi s tem se seveda veliko naučim. Za katere stvari oziroma dogodke bi rekla, da so dejansko vplivale na vanj po te kariere? Mislim, svetovne dogodke ali v glasbi ali nekaj, kar smo... Tako, čist random. Kateri dogodki oziroma katere stvari so vplivale na vajno kariero? Ne bo vedeti, da imam jaz malo več časa za razmislim. Ja, ne vem, na mojo kariero... No, jaz bi rekel v resnici, da definitivno je najbolj vplival to, da sem se preselil zraven Martina, ki je naš basist. In sem pri njemu v kleti v resnici tudi prvič prejel kitaro in tudi prvič sem v neki mini skupnosti, se pravi Martin pa še en kolega pa jaz, začel nekaj malo špilat, pa pet. Tako da absolutno v resnici, če se jaz verjetno ne bi preselil k Martinu, ne vem, kaj bi jaz delal zdaj. Evo, tako da to je ta dogodek, ki je dejansko spremenil vse in začel. Tomi? Jaz pogoče, ker sem bil star 8, mislim, da je bil ta Live Aid, kako je cel svet nekaj skup stopil, da se neko lahko to rešvali. Največji bendi in izvajalci in sem prvič lahko gledal to po televiziji pri sosedu do konca, ne, ker je trajalo do 6 zjutraj. Ne, sem bil 8 let star. 8 let si bil star? Ja, jaz sem letnik 77, tiste je bilo pa mislim, da leta 85. Sem lahko to gledal in si želel, da bi jaz tudi dajel, kako je to, mislim, kako je to neverjetno, ne, da se te ljudje po celem svetu to gledajo, ne, ta neki prenos iz Londona in potem kasneje iz Filadelfije v Ameriki. Vsak band je imel nekih 20 minut in vsi komadi so bili znani, vse to so bili največji izvajalci na svetu takrat, ne. In pol
sem imel neko željo, ki pa je kasneje pol postala resničnost, da bi jaz tudi imel kdaj kitaro ali pa saj nek synthesizer ali kar kol. In ko sem to dobil, sem več ali manj bil doma. Je začelo. A pol se ti je šele letos v resnici zaokrožila karijera, ko ste imeli live stream koncert? A, ja, evo. Ne, ma prej že. Prej. Ampak live stream, ne bi se jih navadil, no, ampak... Ne, ne, ne. A misliš, zato, da so vsi doma to gledali, ne? Lahko je bilo do... čudno. A, če je bilo čudno? Nisi naslišal. Ja, čudno je. Čudno je predvsem to, ker ne veš, da to sploh dela. A bo pol po eni uri, pa pol pa dveh urah rekel nekdo, res ste bili dobri, sam, a veš, da nekaj, enega kabla nismo taknili, ni šlo ven, ne. Nimaš ti nobenega feedbacka, ker če ti dobro špilaš in da se ta energija meša, imaš ti to povratno informacijo od folka. In če si zanič, ti to dajo vedeti in boš še bolj, ne vem, malo na gas stopil. Tam ni nič, je hecen si, ker čist si izoliran. Fajn izkušnja, no, tako, na način, ko smo se mi lotili. Ampak ne bi se ponovil. Tega navadil. Ponovil bi lahko še, ne. Ne bi pa rad, da to postane neka praksa stalna, da je to prihodnost rock and rolla, ker ni. Ne, absolutno ni. Mislim, koliko enih drugih stvari se zgodi na enih koncertih ali pa festivalih, ki ni samo muska. Ne, ki ti lahko zaznamuje življenje za naprej, koliko enih ljubezni se ustvar, ki smo prej razlagali, prijateljstv, tudi kakšen pretepa, ne, koliko se... družeš z ljudmi, je nekaj povsem drugega, no, kot pa to. Pač življenje se zgodi. Življenje se zgodi, se pa ne dogaja nič, ne? Nič. S katero stvarjo sta trenutno najbolj zadovoljna v glasbeni sceni in s katero nista? Jaz sem zelo zadovoljen z dejstvom, da smo mladi izvajalci v Sloveniji uspeli prepričati mlade v Sloveniji, da hodijo na koncerte. Da hodijo na koncerte tudi nepoznanih glasbenikov, da spodbujajo svoje prijatelje, ki so mogoče lih začeli v garaži. Zaradi tega, ker jaz vem, da mi, ko smo začenjali z bendom, kar je tudi zdaj že v bistvu 10 let nazaj, in potem recimo, da kakšnih 6-7 let nazaj smo začeli malo na te špilige hodati pa take zadeve, dejansko ni bilo tako. In se je, imam zelo vsaj tak občutek, ta kultura poslušanja slovenske muzike spet dvigala nazaj v teh zadnjih letih. Ok, pa Cidarto so itak poslušali vedno, pa vedno jih bojo, ampak kar se pa tiče konzumiranja tega mini-wave-a, nove glasbe in nove kulture nasploh, se mi pa zdi, da se je zdaj zgodil res razcvet in da se spet dogaja razcvet. In sem zelo, zelo vesel, da smo pač del tega in da skupaj z ostalimi ustvarjalci lahko zdaj zgradimo pač še enkrat ta novi val slovenske scene. Tako da, evo, to me zdaj res veseli. Kaj te pa ne veseli? Ja, ne veseli me pa to, da je ta odličen val, ki se je že začel ustvarjati, zdaj prekinila ta velika skala. Ampak se po tej skali je še ful enega odprtega morja, tako da se bo na novo vzvalovilo in bomo pol butnali kot cunami. Odlično. Ja. Jaz se moram kar strinjati z Bojanom, da pač slovenska muzika se razvija zelo pozitivno in večina mladih jo rada posluša različne žanre in postaja del njihovega življenja, del njihove kulture in pač vsak dana, ne, kar mogoče prej ni bilo toliko očitno, 10-20 let nazaj, ne. Zdaj pa vidim, da se na žurih posluša to, da so obiskani koncerti, kot je Bojan rekel, tudi novo nastalih bendov, ki imajo svojo kvaliteto. Opažam tudi, da se na televiziji, če gledaš kakšne reklame, zdaj večinoma uporablja tudi slovenska muzika za reklame, ne. Kar me tudi veseli, da so pač spoznali, da preko slovenske besede in pač nekih glasbene izpovedi lahko tudi to nekaj prodajo in da se to lahko dobro poveže, da ni treba zdaj sam neke tuje 50 let stare hite dajati, ne. In da imamo v bistvu tudi dobre tekste, dobre komade, kar me pa ne veseli je pa, da tisti, ki
so mogoče vodilni ali pa kaj odločajo v naši usodi, tega sploh ne razumejo in se potem mi lahko počutimo zapostavljeni in manj vredni, v bistvu zaradi tega, ker ne dobiš nekega spoštovanja in me moti to, da te odločevalci ne razumejo, koliko pomembno je to za slovensko kulturo in za obstoj naroda nasploh, ne, da je to razvoj, da ni vse sam Kekčeva pesem, ne, ni vse sam neka klasična glasba, ki ne bi bila zim zelena, ni vse Pepel in Kri. Zapis časa današnjega delajo te bendi, ki so zdaj prišli in izvajalci, to je tisto, kar bi mogel razumeti, ne glede na kakšen način se ta muzika dela, ne. Ta muzika se dela z neko radostjo, veseljem in s pravo energijo. Ni več učiteljev, ki te tepejo po prstih in na konci hud virtuos in klasično izobražen glasbenik, ki od vladajočih dobiš potem neko klukco in evo, to je pa to. Zdaj, ti pa si. Zato, da si ti dober v nekem izrazu, ti ne rabiš nobene diplome, ne. Ampak rabiš ljudi, na katere vplivaš po večini pozitivno, a ne. In sem malo jezen na te, ki to zavirajo. Sem jezen, razočaran, no, pa tudi malo jezen, ki se mi zdi. Zdaj, če se boš drl, je prosil, da sam mikrofon malo umakneš zaradi gejna. Ne, jaz sem obljubila, da vajo ne bom. Spravila do jeze. Ne, res je obljubila. Kakšen nasvet bi dala osebi, ki je tik pred odločitvijo glasbene poti? Oziroma neke življenjske lekcije. Meni se zdi, da glasbena pot, vsaj v mojem primeru, ni bila izbrana kot nekaj, kar se me bo spremljalo skozi življenje. Ampak to je lahko čist neka usporedna pot, lahko se izkaže, da bo to ena, mogoče tudi vir dohodka, pa da bo to glavna profesija, s katero se ukvarjaš. Če pa ostane... Ti si bil prvo kelner, ne? Pred... Ja, natakar sem bil zato, ker sem še študiral, pa ker sem rabil pač tudi denar za inštrumente, za snemati se plošče. Takrat ste že bili Siddharto skup. Ja, smo že bili. In to je bil najlažji način kot študent, da si dobil pač delo, ker nisem rabil imeti natakarske šole, a ne, zato da si lahko kot študent to počel. Se nisem bil prav dober, ampak so imeli pa radi mene, ker sem jim prinesel tist, kar so. Ali si bil odličen? Ja. Nisem to hit prinesel, mogoče kot so želel, prinesel pa sem, a ne. Ja, prinesel si. Ja, tako da muzika je lahko različno zapolne naše življenje, a ne. Če igraš sem tako malo zase ali pa za frenda, je super, a ne. Sem treba vsak, ki prime kitaro, da bo zdaj na koncu profesionalen glasbenik. Sploh ne. Lahko se zgodi, da ja, a ne. Je pa zelo dobra popestritev življenja, če se ukvarjaš tudi z muziko, ne. Tako, kar ne brž športom ali pa s kakšnimi drugimi kulturnimi dejavnostmi, ne. Ne gledaj na to, če si ti zdaj, ne vem, nek rocket scientist, ne. Tudi tu ni hodil, se mi zdi, na koncerte in imajo radi muziko. Muzika pa še posod, še na pogreb, v bistvu. Se je. Je. Ja. Bojan, kakšen nasvet bi dal ti? Si spet zaplaval. Ja, ampak vem, kaj je bilo vprašanje. Sorry, jaz sem se... Bil sem še v... Joja, veš, da nimam iskreno nobenega pametnega nasveta. Ne, verjemi vase, če delaš nekaj z ljubeznijo, poskusi, ampak poskusi na polno. In če ti ne uspe, je to samo del nove poti, ampak vedno je neka nova pot, tako da... pot nekam vodi, ponovad pravijo, da v Rim, ampak ja, lej, če vse ostalo gre na robe, boš prišel v Rim, kar je še zmer ful dober. A ni? Ja, hvala že za vsako... Vse poti vodi v Rim. Vse poti vodi v Rim, ja. Ja. Za vsako palco muska raste, sploh nekako že je ta pregovor, ni tako čist, ne. Z vsako težavo in srečo muska obstaja. Z vsako palco bom naraste. Ja, pa pa tako. Pa še za konec, Bojan, kaj bi rekel ti o Tomiju in Siddharti in Tomi, kaj bi ti rekel o Bojanu in Joker Out? Ja. To je pa težko vprašanje. Ja. Pazi, kaj imam hladilnik čez jaz. Ja. Enač, jaz bi rekel, da je Tomi slovenski biser,
ki je pustil en velik pečat na glasbeni in kulturni sceni nasploh. Zdaj sem zelo vesel in ponosen, da lahko rečem, da je moj prijatelj, ki me še zdaj navdihuje, ko mi spušča svoje nove demote. In jaz upam, da jaz navdihujem njega, ko mu spuščam svoje nove demote. A si dobil kdaj inspiracijo o tom, ja? Jaz sej tako, kot sem rekel, v bistvu sem resnično še zdaj, bom povedal, evo, jaz kar recimo, če se zjutri zbudim, pa ne čutim, da sem najbolj pri moči. Poslušaš to mi, ja. Poslušam na soncu iz stadiona Bežigrad, zaradi tega, ker mi je noro, najboljši moment mi je ta 30 fucking thousand vas je, ne, ko reče. In pač jaz upam, da bomo mi tudi enkrat prišli do tega, ker pa bomo edini, ki so prišli tudi do tega, ne. Tako da, ja, definitivno me inspirira. Tudi ne tako zdaj direktno, joj, koliko me Tomi Meglič inspirira, ampak delo, ki ga je naredil. Pa tudi včasih. Ja, hvala, hvala, res se. Kaj bi ti rekel Bojanu, oziroma Jokera o tih? Ne bom rekel, da sem presenečen, sem pa izredno zadovoljen, da obstajajo taki bendi, kot so oni. No? Oni so zelo hitro pri meni dobili to neko spoštovanje in to nov način muzike, v kateri so lahko tudi veliko boljši kot mi. Ne? Zelo dobro jim ratuje to, česar so se lotili, tako kot mi takrat, zelo resno v bistvu. Ne? Z nobenim podcenevanjem in veliko energije vlagajo v to in jaz vidim samo svetlobo zaradi tega. Zaradi njih in bendov, njim podobnim, ki počnejo mogoče to, kar smo mi počeli takrat in mi smo počeli to, kar so delali pred nami, ampak pride do včasih do nekega trenutka, ko se ti zdi, da bo vse skupaj razpadalo, ker ni več nobenega, ki bi se s tem ukvarjal, potem pa pride novi val nekih takih umetnikov, kot so oni. Mislim, zdaj sama svetloba, ne svarjamo to, ne, in imajo apsolutno vse moje spoštovanje, ne, ker pri svojih letih, mi jaz zdaj, točno zdaj, sva točno na pol. Jaz sem 44, on je 22, spravo imajo še toliko časa, da že zdaj dobro, ampak kaj bojo še le delali pol v prihodnosti, a ne, bi bil jaz tudi rad del tega, ne, bi se mi v veselje deliti z njimi odr in seveda tudi privatno življenje, ki je bolj barvito zaradi teh mladih juncev, ki imajo pač neizmerno energijo, ki ni negativna. Jaz se ustrašil, da mogoče bomo vsi zašli v neko tako negativnost, ne, cel svet na koncu koncev. Ampak ne, oni potegnejo to za sabo s tem in sem hvaležen za to dejansko. Ne. Res imajo glave na mestu, ni to kar neki blejene v prazno, ampak je zelo inspirativno. No. Dejte to meglo pojačati, ko sem zjokal, no. Meglič, ne. Meglič, ne. Krasna mnenja sta si izmenjala. Ja. Jaz se vam res ful zahvaljujem. Bilo me veliko veselje. Upam, da se čim prej vidimo na kakšnem koncertu. Obljubim, da bom v prvi vrsti. Tako da čim prej se naj to zgodi. Hvala lepa. Hvala. Lahko noč. Hvala tebi.